ko danes bolj ali manj brezbrižno hodimo skozi življenje, se nam večkrat zazdi, da nam ljudje, kot je bil Filip Terčelj, nimajo veliko povedati. A vendar to ne drži. Če ne poznamo njihove usode, če ob tako velikih dejanjih samo zamahnemo z roko, če ne spoštujemo preteklih požrtvovalnih dejanj, tudi mi nimamo prave prihodnosti. Filip Terčelj je eden od naših močnih korenin, eden od naših svetlih žarkov, eden od naših svetih mož. Brez korenin, brez sonca, brez ozornikov smo tudi mi samo malo vredne muhe enodnevnice. Vsakdo, ki hodi po naši lepi slovenski zemlji, se mora slej ko prej srečati z resnico, s prisilno zamolčano zgodovino, z našimi velikimi možmi in ženami, ki so nam s svojim pogumom tlakovali pot v prihodnost. Filipa Terčelja so hoteli uničiti vsi trije totalitarni režimi – fašizem, nacizem in komunizem. A se je znova in znova pobral, še naprej nosil svoj križ in celo umrl z molitvijo na ustih. Vizijo svojega odhoda z tega sveta v večno življenje je čudovito ujel tudi v verze. Takole je zapisal. Kadar sonce gre za goro, mislim jaz na svojo smrt, ko me iz solzne podoline Bog presadi v Božji vrt. Takrat meni se razgrne čudovite sreče kraj, zadnja solza se utrne, srečen bom za vekomaj. Zadnja solza se je Filipu utrnila 7. januarja 1946, spomin na tako velikega človeka, izjemnega duhovnika, mladinskega vzgojitelja, pesnika in pisatelja, urednika in duhovnega zdravnika, govornika in organizatorja pa ne sme ugasniti nikoli. Tega se zavedajo tudi v njegovih grivčah in župniji Šturje, kot tudi v Davči in še mnogo kje po Sloveniji. Aprila leta 2010 so duhovniki z Vipavskega dali na koprsko škofijo tudi uradno pobudo, da se začne postopek za Terčeljevo beatifikacijo. Predlogu so se pridružili tudi mnogi verniki iz vse Slovenije. In kdo je mučenec? Uradna razlaga je takšna. Mučenec je tisti, ki je pretrpel mučeniško smrt iz sovraštva do vere, po latinsko in odium fidei, ki je smrt prostovoljno sprejel, ni pa je iskal. In prav taka je bila Filipova pot, še posebej pa njegova mučeniška smrt. Slovenci imamo še veliko takih primerov. A Filip je, tudi zato, ker je sam o sebi in svojih najbližjih veliko napisal, eden najbolj izpostavljenih in hkrati z več strani potrjenih mučencev. Zelo dobro mnenje o njem so zapisali tudi drugi. Terčeljev rojak iz Šturske župnije Alojzij Novak je o Filipu takoj po smrti zapisal takole. Sam Bog ve, zakaj si bil tako nevaren. Bil si duhovnik in inteligent, odličen govornik in spreten organizator. A nisi bil komunist, čeprav si živel ubožneje, kakor zadnji delavski vajenec. Padel si, a duša je neumrljiva. Živi v Bogu. Komunisti so umorili tudi Obida, Piščanca, Slugo, Piska, ob tem pa še tebe. Vsi ste ljubili svoj narod, ki vam je ljubezen poplačal z umorom. Na srečo niso vsi Slovenci taki. Res je, da so mnogi slovenski rodovi še vedno nastrojeni proti Bogu, proti veri, proti cerkvi, a z leti se bomo verjetno med seboj vendarle skušali vedno bolj poslušati, drug drugega kljub različnemu razmišljanju spoštovati in drug drugemu seči v roke. Lep vzor lahko najdemo prav v osebnosti Filipa Terčelja. S Filipom smo lahko veseli, da je kljub svoji izjemni mučeniški poti že zdavnaj našel svoj srečni dom nad zvezdami. O tem hrepenenju je že leta 1929 napisal eno svojih najlepših pesmi. O srečni dom nad zvezdami, kjer bivajo vsi blaženi. Obrisal Bog bo njih solze, nič več bolesti ne trpe. Predragi bratje in sestre, ki so ločili se z zemlje. Minil bo jok, minila smrt, veselje raj jim je odprt. Presrečni bratje in sestre, ki v Bogu se radujete, še nas vodite v sveti raj, kjer srečni bomo vekomaj. Lepše popotnice v večno življenje, kot so verzi Filipa Terčelja, ne moremo dobiti nikjer. Spoštujmo njegovo pot
in se radujmo, da nam je s svojimi dejanji tako nazorno razkril svojo veliko, zlato resnico življenja. Mladost, kako so težki tvoji boji za modrost, kako je huda divja borba za krepost. Zaston je trud človekov znojni in boj njegov, če Bog ne skonči, ne priliva svoj blagoslov. Moj Bog, tako sem prosil slednji dan, pomagaj mi, da cvetje, ki je razcvetelo, še sad rodi.